David, dobrodošel, lep pozdrav. Hvala. Jaz bi kar ti predal besedo, tema, ki jo imaš, je zelo zanimiva in sicer uporaba fuzinga, ne vem, sem tako prav izgovoril, za odkrivanje ranljivosti. Hvala. Samo še slajde bi prosil, če se lahko prikaže. Aha, super. Hvala. No, lep pozdrav še z moje strani in dobrodošli na predavanje. Na drugi strani opazujemo, če ta program crasha oziroma se zgodi nek drug nezaželeni zid in to nam omogoča, da najdemo neke varnostne ranljivosti ali pa druge hrošče v našem programu in zdaj, glede na to, kjer je barve ekipa smo, bodi si pač zlorabimo to ranljivost, bodi si jo pač odpravimo. Zdaj tem začetnim podatkom, s katerimi bomo vstopili v program, pravimo korpus in zdaj, glede na to, kakšen program testiramo, je lahko to ali datoteka, lahko je to neka mrežna povezava, lahko so tudi to neki podatki, ki jih upiše uporabnik in zdaj ta korpus lahko naprimer pripravimo miročno, če si predstavljate, da bi testirali zdaj nek spletni brskalnik, bi recimo šli po internetu, zbrali razne HTML dokumente, jih dal na kup in bi rekli, ok, to so naši začetni vhodni podatki, lahko jih pa tudi generiramo, naprimer v tem primeru napišemo nek program, ki bo generiral veljavne, ampak delno naključne HTML dokumente. Zdaj, mi želimo program testirati zelo velikim številom različnih vhodnih podatkov, ker imamo pač tako boljše možnosti, da najdemo kakšno napako, zato želimo dobiti nove vhodne podatke in nek najbolj popularen način, kako to naredimo, je z mutiranjem vhodnih podatkov. To pomeni, da mi vzemamo neke vhodne podatke iz tega našega korpusa, jih malo spremenimo in jih potem pošljemo programu. Zdaj, če si predstavljate, naprimer, da smo imeli v našem korpusu ta vhodni podatek pozdravljen svet, bi mi lahko mogoče, naprimer, en znak zamenjali, potem dve črki med sabo zamenjali, pa en del vhodnega podatka pripisali z nekimi znaki in zdaj smo dobili tukaj na desni strani nek nov vhodni podatek, ki ga lahko testiramo. Ampak predstavljate si pa, naprimer, da testiramo zdaj, recimo, JavaScript engine, se pravi, engine brskalnika, ki pač izvaja JavaScript kodo, potem bi lahko naš vhodni podatek zgledal nekaj taza, kot je spodaj levo, se pravi, A je mat, max, B od C, od B in C, in če zdaj izvedemo te iste mutacije, ki smo jih izvedli zgori, vidimo, da smo dobili neko kodo, ki je čist neveljavna. In v bistvu JavaScript engine bo to zavrnil že v fazi, ko bo parsal to, se pravi, sploh nikoli ne bo izvedel teh funkcij, ker to sploh pač ni veljavna JavaScript koda. Zdaj, kada testiramo, se pravi, take programe, ki zahtevajo neko točno določeno strukturo, lahko uporabimo mutatorje za zavedanjem strukture. Tak primer je recimo libprotobuf mutator od Googla. In v bistvu, kar ta mutator naredi je, da še vedno bo naključno spremenil neke stvari, ampak hkrati se pa zaveda strukture podatkov, ki jih ta program sprejema, ne tako, da ne bo naredil nekih čist naključnih stvari. Druga opcija je naprimer še uporaba kakšnih umestnih jezikov. Tak primer je recimo Fuzili, ki uporablja umestnik jezik Fuzil. In v bistvu, kar naredi je, da kodo predstavi v nekem umestnem jeziku in mutacije izvaja nad tem umestnim jezikom, potem pa na koncu to prevede v neko končno JavaScript kodo, kar pomeni, da je ta koda vedno sintaktično pravilna in lahko mi dejansko mutiramo, ne vem, da se uporabljajo različne funkcije, da se uporabljajo različne aritmetične operacije in tako naprej. In to nam omogoča, da odkrijemo neke bolj globoke ranljivosti, kot pa samo ranljivosti v parsilu, recimo, če bi tam bila kakšna napaka. Zdaj, nasleden pomemben koncept je ojačevanje napak. Na začetku sem omenil, da iščemo crashe, ampak v programih lahko gre zelo veliko stvari na robe, pa programi sploh ne crashajo. Mi imamo tudi lahko recimo nek buffer overflow, kjer lahko pišemo ali pa beremo izven spomina, ki nam je bil alociran, ampak mogoče je tisti spomin, ki ga naključno zdaj beremo ali pa pišemo čist veljaven spomin, ki ga smemo obratno pisati in čeprav imamo se prav napako, sploh program ne bo crashal. Zdaj, da najdemo take napake, lahko uporabimo razne sanitizerje, naprimer Adder sanitizer, Memory sanitizer. To v bistvu so neke knjižnice, ki jih uporabimo že, ko prevedemo program
in v program nastavijo neke dodatne tipalke in v bistvu zaznavajo tudi, če mi pišemo samo en bajt mimo spomina, ki nam je alociran. Potem so pa recimo še sanitizeri za nedefinirano vedenje in druge stvari. Lahko pa tudi mi zaznamo čist poljubno drugo okoliščino. Naprimer, lahko imamo mi v programu neko funkcijo, ki se nikoli ne bi smela biti klicati, če so naši podatki v redu, in mi v to funkcijo preprosto nastavimo neka cert ali pa ročno sprožimo recimo SIGABORD. In če bo našmo fazi ratal najde tak podatek, ki bo to funkcijo zadel, bo v bistvu program krešen in bomo mi to lahko zaznali. Zdaj, tukaj imam en preprost primer. Mi imamo nek tukaj C program, vidite, dolg par vrstic in na začetku alociramo, se pravi, prosimo alokator za 7 bajtov spomina, potem v ta spomin napišemo hojla klicaj in potem probamo natisniti 8. Znak od tega niza. Seveda, ker smo mi zahtevali 7 bajtov, potem pa probamo prebrati 8. Bajt, je to napaka, če pogledate to kodo, je zelo očitno, da ima ta koda pač še nekega hrošča. Ampak, če to kodo probate prevesti pa izvesti, se ne bo zgodilo nič slabega. Najverjetneje se bo koda normalno izvedla in program ne bo krešil. Zdaj, zakaj se to zgodi? Če si predstavljamo, da spomin zgleda, tako kot vidimo tukaj na desni strani, v bistvu te bajti, ki so označeni zeleno, to so bajti, ki smo jih mi dejansko zahtevali in v kjer smo pisali, ampak alokator je našo alokacijo 7 bajtov zakroženo vzgor do naslednje logične meje, naprimer do 16 bajtov, in nam je dejansko alociral več spomina, zato ti spomin, ki smo ga mi brali, čeprav je bil izven obsegov, ko smo jih zahtevali, pač čist veljaven in program ne kreša. In tukaj imam tudi primerjavo, v zgornem primeru sem prevedel ta program z C-langom in ga izvedel in vidimo, se ne zgodi nič. V drugem primeru pa sem uporabil address sanitizer in kot vidimo, address sanitizer zazna heap buffer overflow, ker smo pač na kopici probali brati en byte predalač in nam tudi pove tehnične podrobnosti, zakaj je do tega prišlo. Zdaj, če so te sanitizeri tako uporabni, zakaj pač jih ne bi preprosto uporabili pri vseh naših programih? Zdaj, te sanitizeri so pač namenjeni testiranju, ker dodajo en kup dodatnih čekov in so zaradi tega tudi dosti dragi in programu počasnijo lahko tam za faktor 2 ali pač 103, zato pač je nekaj, kar lahko uporabimo pri testiranju, pri unit testih, pri fazingu, ne pa nekaj, kar bi hotel imeti v produkcijski kodi. Zdaj, nasleden pomemben koncept v fazingu, ki ga je nekaj let nazaj populariziral American Fuzzy Law oziroma AFL, je pokritost. Zdaj, en problem s fazingom je, da mi v bistvu dobimo, mi vemo, da smo nekaj dosegli šele, kaj program kreša. In zdaj, če je to neka težka tarča, v bistvu lahko program nikoli ne kreša oziroma sploh mi nobenega kreša ne najdemo in sploh ne vemo, koliko dobro nam gre fazanje. In zdaj, če si vi predstavljate program, kot pač neko strukturo vej, se pravi neki bloki kode in potem neki skoki na drugo kodo, potem si lahko predstavljate, da ko vaš program izvede nek to, prebere nek ta vhodni podatek, se pač sprehodi po neki poti skozi program. V bistvu, kar nam omogoča pokritost kode, je, da mi dodamo neko instrumentalizacijo ali pa mogoče poženemo program z emulatorom, sladka nek način rabimo, da vidimo, kako se koda izvaja in potem mi, ko fazamo, lahko pogledamo, po kateri poti gremo skozi program in zdaj, če naš vhodni podatek gre po neki poti, ki jo že poznamo, potem recimo ga zavržemo, če pa mi naredimo neko mutacijo, ki pripelje do tega, da gremo po novi, neznani poti skozi program, pa v bistvu lahko ta vhodni podatek vrnemo nazaj v korpus. In to nam omogoča, da si v bistvu zgradimo korpus, ki zelo široko pokrije vse možne veje programa in lahko najdemo recimo ranljivosti v nekih zelo globokih vejah, ki jih je zelo težko naključno dosežiti. Zdaj tukaj imamo še nekatere druge napredne metode, kot je recimo drobljenje primerjav in analiza obarvanosti, ampak za te metode na tem mestu nimam časa, no lahko si jih pa pogledamo bolj podrobno na samem infoseku. Tukaj imam še en primer, kako zgleda pokritost kode v praksi. Tukaj imamo neko funkcijo foo, ki jo bomo fazali in v bistvu, če kličemo to funkcijo točno z nizom p2vn, bo ta funkcija krešala. Ampak zdaj naš fazer mora naključno najti točno niz s temi tremi črkami, točno odpravimi, karkoli drugega pošle, v bistvu se ne bo zgodil nič. In če mi nimamo podatkov o pokritosti kode, je to zelo težko doseči naključno. Če pa imamo podatke o pokritosti kode, bo pa recimo naš fazer tole funkcijo naključno klical naprimer z nizom test, in bo videl, da bo že po prvi tej primerjavi se bo v bistvu vrnil iz funkcije. Se pravi, pokritost, ki smo jo dosegali, sta te prvi dve vrstici funkcije. In zdaj, enkrat v prihodnosti, bo naključno to funkcijo klical z nizom, ki je dolg 3 znake, in bo v bistvu ugotovil,
da je prišel dlje v kodi, se pravi, najdo je kodo, ki je prej še ni videl, zato si bo ta vhodni podatek AAA shranil nazaj v korpus. Potem na neki točki v prihodnosti bo slučajno prvi bajt spremenil v P in bo spet dosegel novo kodo. In tako naprej, dokler ne bomo končno najdli tega niza poln in crashali programa. Tako da videli smo tukaj, da lahko ta problem, ki je drugače dost težek, dost težko ga rešimo naključno, bolj enostavno rešljiv, če ga pač lahko rešujemo korak po koraku. Zdaj videli smo par konceptov, ki naredijo fuzzing zelo učinkovit. In fuzzing je v resnici ena metoda, ki se veliko uporablja pri iskanju varnostnih ranljivosti, zaradi tega, ker odkrije ranljivosti v težkih tarčah. To so naprimer brskalniki, jedra operacijskih sistemov in tako naprej. Naprimer, ko v novicah vidite, ne vem, nova ranljivost v Google Chromu, veliko takih ranljivosti, zdaj ne vse, ampak velik del je pa dejansko odkrit s pomočjo fuzzinga. Zdaj, če ste vi podjetje, ki se ukvarja z razvojem programske kode, je v bistvu priporočljivo, da fuzzing vključuje tudi kot del vašega razvojnega procesa. Zdaj, to je lahko nares zelo preprosto. Naprimer, če uporabljate LLVM toolchain, lahko uporabite libfuzzer in v bistvu vse, kaj naredite, je dodate neko tako funkcijo, kot je vam napisano spodaj, ki preprosto samo fuzzerju pove, aha, ko prideš z temi vhodnimi podatki, poklič to funkcijo in jo pač fuzzaj. In recimo vsakeč, ko se program builda, se lahko izvede par sekund avtomatiziranega fuzzinga in je to to, da se najde neke plitke bage. Zdaj, prej smo govorili o raznih naprednih temah, ker lahko izboljšajo fuzzing, ampak v bistvu tako, da ponavadi, če imate vi neko tarčo, ki še nikoli ni bila fuzzana, bote lahko že čist z neko osnovno metodo pa recimo minutah odkrili neke ranljivosti. Zdaj vse te napredne metode, ne pa seveda pridejo poštev, ko izčrpamo te najbolj plitke ranljivosti, da pač lahko najdemo tudi bolj globoke bage. To je tokno teorije za danes, kolikor imam časa. Zdaj na sami InfoSec konferenciji pa bomo pogledali, kako zgleda recimo nek tak projekt, če hočemo fazati nek prav program. Vse od tega, da analiziramo ta program in pripravimo tarče za testiranje, pa potem, da pripravimo korpus, slovarje in vse potem do samega fuzzinga in triaža rezultatov, vse do tega, da določimo, kaj so tiste ranljivosti, ki smo jih najdeli in jih odpravimo. Hvala za pozornost in lep pozdrav. Da, hvala lepa, David, za to prezentacijo. Na InfoSecu bomo videli live demo, če sem prav razumel, je tako? Je tako. Odlično. Je kakšno vprašanje strani publike? Vsako vprašanje danes vam prinaša priložnost za to, da ste žrebani za pametno uro. Mi bomo na koncu žrebani seveda našega srečnega dobitnika in hkrati vmes dali še kakšne nagrade, ki so v obliki teh simpatičnih InfoSec copat. Tako da vabljeni, da sodelujete s kakšnimi vprašanji. Vprašanja smo rekli se nagrajujejo. Mala še minuto, tako da moče kratko vprašanje, če je zdaj bova David nagradila, da vidim prvo vprašanje, ki bo prvo bo nagrajeno. Ne bo seveda javno postavljeno, da vidimo z temi simpatičnimi copati in ko bomo dobila vprašanje, da vidiva, koliko nas ljudje sploh poslušajo. Če so kaj razumeli tudi, ali pa saj kakšen feedback, da slišimo, kako je bilo, vem, da pride malček zamika od tega, ko jaz nekaj povem, do tega, ko se nekaj zgodi v komentarju. Jaz se že veselim do to temo, vem, da sem prej rekel narobe, ker je to nekaj izraz, ki ga tudi sam nisem poznal prej v preteklosti oziroma mi ni bil tako znan. Tako da jaz sem ti res hvaležen za to prezentacijo, se že veselimo v temu drugem modelu, kaj se bo seveda zgodilo v Novi Gorici, tako da zaenkrat zdaj ne vidim, upam, da se me vidi, sliši tudi v tem procesu. Jaz bi se ti zahvalil, mogoče, če se toliko prijazen ostane z nami, če bo kakšno vprašanje potem nadaljevanju se zgodilo znotraj samega četa. In te lepo pozdravljam in hvala še enkrat. Ja, hvala.